Z malo je favorit Olimpij, se vidi, da ima roster 12 igralcev, kateri lahko praktično vsi igrajo. Moji fanti so bili zelo utrujeni, praktično dva centra, in Čup in Sepoča sta skupaj sestavila 3 treninge pred to tekmo. Tako da na koncu smo malo popustili, vendar pa je bila borba čez celo tekmo zadovoljiva in na tem bomo gradili tudi igro prvenstva. Kakšno Elektro bomo lahko spremljali v novi sezoni? Zelo agresivno v obrambi, hitro v napadu. Upam, da bomo dobili še enega visokega igralca, kajti s tem rosterjem bodo rahli problemi. Če pa ne, bo pa tudi s tem treba igrati. Smo mlada ekipa, ni predaje, tako da to bo zaščitna Elektra. Kakšen pa je letos klubski cilj? Kako visoko? Klubski cilji so isti, ko lani stabilen prvenstvo.